Desetletni Anel je ponosen, da lahko danes z očetom odide na redni lovski obhod po gozdu. Vse, kar potrebujeta, zložitev na hrbnik. Danes boste opazovali naravo in vedenje živali. Ne bova vzela puške, zato ker greva na opazovanje, tudi psa sva pustila doma. Kot vsi drugi lovci sta oba oblečena v oblačila zelene barve, da jo živali ne bi opazile. Danes ju najbolj zanima divjad. Zdaj vidimo trap jelenov, so košute, je glavni jelen, ki vodi košute, zdaj iščejo hrano pod snegom in zdaj so tamle na kupu, se grejo. Z rednimi obhodi lovci nadzorujejo število živali. Anelo oče bo skupaj s člani lovske družine na podlagi opazovanj naredil načrt za uplen. S tem bodo ohranili ravnovesje v naravi. Uplen je nujen, saj če je živali preveč, se lahko pojavijo tudi bolezni. Na reden obgled hodiva, da preveriva, če je bolna žival, ranjena ali poginjena žival. Prav tako kot dedek in njegov oče si tudi Anel želi postati lovec. Lovec ne more biti vsak, zato ker se ponavadi s tem rodiš in moraš imeti zelo rad živali, naravo in moraš čakati zelo veliko zunaj. Lovec bo lahko Anel postal, ko bo čez 8 let opravil lovski izpit. Do takrat se bo učil le iz narave.